Prehajamo na amandma številka 19. Se nanaša na 19. člen, drugi odstavek v četrtem odstavku 19. člena se spremeni tako, da glasi: zaradi omejenih kapacitet obstoječega odlagališča nenevarnih odpadkov na Dobravi, občina načrtuje novo odlagališče za centru za ravnanje z odpadki na območju opuščenega klinokopa. Predlagate pa tekst: v občini je organizirano zbiranje in odlaganje komunalnih odpadkov, to je ok, ker je obstoječe odlagališče na Dobravi zapolnjeno, občina načrtuje nov center za ravnanje z odpadki v opuščenem klinokopu. Spoštovani, center za ravnanje z odpadki pa odlagališče nenevarnih odpadkov sta dve različni zadeve. To se pravi, zavestno ste črtali, ker to ni samo enkrat, odlagališče iz občinskega prostorskega plana. Mislim, da ne. Želite besedo? Center za ravnanje z odpadki po terminologiji oziroma po tolmačenju ministrstva za kmetijstvo in okolje zajema tako vse objekte, kot tudi tisto polje, kjer se deponira. Kar smo se še zadnjo pogajali oziroma usklajevali v fazi usklajevanja okoljskega poročila v mesecu februarju. In je tudi del okoljskega poročila. Hvala lepa, prehajamo. Ja, da se smejte, ko bodo ostali brez odlagališča, potem bo prevozil jogurt. Hvala lepa, prehajamo na glasovanje. Mislim, da se nišče ni smejal, to si kar enostavno zmislite, da se nekdo smeji. To je preveč resna zadeva, da bi tako pristopali. Prosim, če lahko napravo usposobite za glasovanje. Prosim, če se lahko prijavite. Zaključujem prijavo. Glasujemo, kdo je za, kdo je proti. Zaključujem glasovanje. 5 jih je glasovalo za, 13 proti, amandma številka 19 ni sprejet. Prehajamo na amandma številka 20. V tretjem odstavku 20. člena se za besedo Frakovci in pred besedo Hum pride beseda Heindl. Naselje Heindl ustreza navedenemu kriteriju v odstavku, kjer našteva strnjena naselja in strnjeni deli naselji v razpršeni poselitvi Gričevnega in Nežinskega dela občine. In če tu Heindl noti ne spada, spadajo pa Ključarovci, te pač ne vemo, kak zgleda Heindl, pa ne vemo, kak zgledajo Ključarovci. Hvala lepa za obrazložitev. Prehajamo na glasovanje o amandmaju številka 20. Prosim, če prijavite prisotnost. Zaključujemo ugotavljanje prisotnosti. Glasujemo, kdo je za amandma številka 20, kdo je proti. Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je 8 glasovalo za, 11 proti, tako da amandma številka 20 ni bil sprejet. Prehajamo na amandma številka 21. V prvem odstavku 23. člena se za besedno zvezo ob vinski kleti postavi vejica in vride besedna zveza nasproti osnovne šole. Zakaj gre? Zdaj gre za decidirano naštevanje stanovanjskih območij v mesto Ormož, kjer ste izpustili zemljišče za vi šole, in ker se zgovarjate, da ni pomembno, v izvedbenem delu imate napisano SS, tu pa ga ni, ne? Lenta pa vinska klet pa drugo nič ni. Hvala lepa. Predlagam, da preidemo na glasovanje o amandmaju številka 21. Prosim, če ugotovimo prisotnost. Zaključujemo ugotavljanje prisotnosti. Glasujemo o amandmaju številka 21. Kdo je za? Kdo je proti? Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 7 svetnic in svetnikov, 13 proti. Tako da amandma ni bil sprejet. Prehajamo na 22. amandma. Se nanaša 32. člen. V šestem odstavku se za besedno zvezo podeljeno rudarsko pravice postavi pika in črta nadaljno besedilo. Zakaj gre? Gre za gramoznico Psičina, ne?
za katero je bilo podeljena od vlade pravica za 10 let oziroma do izgradne ceste Ormož-Hajdina. Cesta Ormož-Hajdina ni zgrajena in bi bilo se nespametno odpovedati, ker je občina morala dati izdelati po sedanji dikciji OPPN in če gospa z imenom in priimkom, ne bom imenoval na Arsutu, ni dala pozitivnega mnenja zaradi napačnega tolmačenja določb Nature 2000, je nespametno črtati to iz občinskega prostorskega plana, ker še je vedno možno vztrajati na iskanju soglasja za, za OPPN, za katero je mora biti razdelano. Poklekniti zaradi Nature 2000, ker to Natura 2000 je pri delu slovenske birokracije nič kot navadni izgovor, ali zaradi neznanja, ali zaradi varovanja interesov raznih lobijev. In v tem konkretnem primeru gre odgovorno za to, da je gospa htela omogočiti prodajo gramoza, ki je bil nič vreden pri rekonstrukciji dela kanala na hidroelektrarni Zlatoličje, ker je družinsko poslovno povezana. Ne? Takim stvarem v občini Ormož nasedamo. Zdaj pa tistega gramoza ni več. Ne? Na Forminu je 750 tisoč kubikov gramoza, ki ne vejo kam z njim, mi se pa odpovedujemo, in tisto psičino je tako skoraj odneslo, ne? Mi se pa odpovedujemo zdaj dokumentu, ki ga je dala vlada Republike Slovenije. Vsega nismo dali, ne vem kje. Ker nismo znali pridobiti, ali pa mogli pridobiti, nikoga ne mislim žaliti, ali pa ogovarjati pozitivnega mnenja k OPPN-ju. Seveda, gospodje iz Dopsa, ne, ki bi naj baje nasprotovali, so pa od strani takratnega šefa Dopsa ali predsednika dali pozitivno soglasje. Hvala lepo, gospod Najžar, izvolite. Ja, in na samo lokacijo oziroma na gramoznico Pčičina, ki, za katero smo tudi začeli že s postopkom priprave OPPN-ja, dvakrat dobili negativne smernice, tako Zavoda za varstvo narave kot tudi Agencije Republike Slovenije za okolje z področja voda. Sami pa ste že tudi zdaj ugotovili, da dejansko jo je odneslo, to meni, da bi tudi gramoznico odneslo lahko kdajkoli drugi priložnosti. Ne? Smo pa zato dejansko dobili del dodatnih površin na območju Jurkovca. Je zdaj edino obrazložitev, lahko imate še. Ja, izvolite. Gledajte, to ni nadomestilo. To so nekaj, pa bodo čez Ormož vozili z Jurkovca oproste šole na Formin, ko bodo tam šodra in cesto bi naredili. Pa ne, oprostite, ne naserati takim zadevam. Zakaj za Jurkove dodatne površine, če pa ni poslovnega interesa več načrtovali časi. Hvala lepo. Uničevali bote lokalne, državne in nekere ceste, da bote vodili šoder iz Jurkovca na šoder od Mihovec do Markovec. Hvala lepo. Marsika je res v naši državi nelogično, ampak zadeve včasih ne grejo, tako si sami predstavljamo. Prosim, če preidemo na glasovanje. Prosim, če se prijavite. Zaključujem prijavo. Glasujemo amandmaju številka 22. Kdo je za? Kdo je proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je za glasovalo 6 svetnic in svetnikov, 13 proti. Tako da amandma ni bil sprejet. Prehajamo na 23. amandma. Se nanaša na 7. odstavek istega člena, kjer bi se naj za besedno zvezo in predelavo sekundarnih surovin vredna besedna zveza ter odlaganje nenevarnih odpadkov. Če je kdo prebral tekst, gre za to, da v glinokopu decidirano vse drugo napisano, samo odlagališča ne. Center za ravnanje oproste v ožem smislu bojo vam pustili, tak, odlagališča pa, ker je konkurenca velika, čeprav prostora nimajo, pa ne. In ni možno prisesti na tako argumentacijo, da se po centru za ravnanje odpadki razume tudi odlagališče.
ker v Sloveniji je nešteto pretirano povedano, ampak dosti, centrov za ravnanje z odpadki, odlagališč pa zelo malo. Ali pa prostorski danosti za odlagališče boljše. Hvala lepo, mislim, da je prej že to bilo pojasnjeno enkrat, tako da prehajamo na glasovanje o 23. amandmaju. Prosim, če prijavite prisotnost. Zaključujemo ugotavljanje prisotnosti. Glasujemo, kdo je za, kdo je proti. Zaključujem glasovanje. 6 svetnic in svetnikov je glasovalo za, 14 proti, tako da amandma ni bil sprejet. Prehajamo na 24. amandma. Se nanaša na 33. člen, kjer se beseda širšega v predzadnjem stavku nadomesti z besedo ožjega. Gre za pogozditev varovalnih pasov. Ne? Ožji ni še pogozden. Bojo segle gozdovi tudi čez Kosejancu proti Trgovišču, v Mijovcih pa daleč ven. Če pa bi šli pogozdovati še širši varovalni pas, potem ne vem, kaj bojo naredili z vami lastniki kmetijskih površin v Trgovišču, Mijovcih pa še kje. Na stanje ali pa nivo tehnologije v kmetijstvu pa to ni potrebno. Ne samo to, pred leti ste imeli profesorco iz biotehnične fakultete v Ljubljani, ki je specialistka za namakanje, ki vam je jasno in glasno povedala, da se na varovalnih pasih celo da pod določenimi pogoji produktivno je kmetovati kakje druge. In je ta tekst, ne da je napačen, škodljiv je za kmetijsko dejavnost v občini. Hvala lepo. Prehajamo na glasovanje. Prosim, če prijavite prisotnost. Zaključujemo ugotavljanje prisotnosti. Glasujemo, kdo je za. Amandma številka 24. Kdo je proti. Zaključujem glasovanje. 7 je glasovalo za, 13 proti, tako da amandma ni bil sprejet. Prehajamo na 25. amandma. Je redakcijski, se nanaša na 43. člen in seveda beseda celot, nima dobenega smisla notri, bi pa v sklonu celoto oziroma se dalo kaj razumeti. Ne? Ampak nekdo je rekel, da je bilo vse prečekirano prej v privati razgovori in da je vse ok, daleč od tega, da je ok. Dobro, gledajte, to da nekdo spregleda, da sklon na robe zapiše, to je čista redakcija, če se na to vloži amandmaj, pa ne, se potem to v objavi poprave, če se seveda vidi. Obrazložite v glasu, da bo vam lahko odgovoril. Čist kratko. Izvolite, ja. Gospod Sak, to povlastilo ima v parlamentu služba zakonodajno pravna. V občini pa tega povlastila nišče nima. Noben pravnik, noben funkcionar, da bi redakcija teksto delal po sprejetju. Zato je sprejemanje akta občinskega zahtevnejše v tem smislu, ker tam je to povlastilo službi, ki je zato ustanovljena, v občini pa tega nobena ne more imeti, ne sme. In se ne norčujte iz takih popravkov. No, jaz mislim, da napačno besedo lahko popravimo, sicer pa dajem ta amandma na glasovanje. Prosim, če pripravimo napravo za glasovanje. Prosim, če se prijavite. Zaključujemo ugotavljanje prijave. Glasujemo, kdo je za, kdo je proti. Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je z 9 glasovi za in 8 proti ta amandma sprejet. Prehajamo na 26. amandma. Se nanaša na 44. člen, kjer je napačno zapisano, da bo se čistilna naprava v Svetkovci služila tudi kanalizaciji ali čiščenju odpadkov iz Trgovišča. Ne? Koliko jaz vem, bo čistilna naprava v Svetkovci za področje Sluševec in Svetkovec. Prosim, gospod Najžar. Ja se strinjam s to napako in se opravičujem. Pravilno je uslušati se. Ne, vse tisto, kar je, vete, kar so take napake, ni problem, ne, vi nekaj drugo v ostali amandmaji predlagate. Prosim, če pripravite napravo za glasovanje.
Prosim, če prijavite prisotnost. Zaključujemo ugotavljanje prisotnosti. Glasujemo o 26. amandmaju. Kdo je za? Kdo je proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je 14 za in 4 proti, tako da je amandma sprejet. Prehajamo na 27. amandma. Se nanaša na 35. člen v tabeli B, ki nosi naslov enote urejanja prostora v lokalnih središčih, se pri katastrski občini Velika Nedelja pri prostorski enoti VN1 v stolpcu režimi črta beseda erozija. VN1 je območje za družni dom, ki mimo grede ga napačno imenujete vaški dom, ne? Upam, da bojo se oglasili kaki drugi, jaz se namenjeno nisem, športna dvorana, vsa igrišča, za vrtice pa ne da razbrati, ali je v tisti enoti ali ne. In to vi opredelite kot erozijsko območje. Ni časa, da bi razlagali definicijo erozije po zakonu. Hvala lepa. Če bi razlagali definicijo erozije, bi lahko ugotovili sveda, da je tudi tam erozija možna. Erozija ne pomeni samo erozije v nakloni, ampak tudi na ravnina, otoke, otoke in tako naprej. Če ni več razprave, zaključujem razprave, jaz amandmaja ne podpiram. Prosim, če prijavite prisotnost. Zaključujemo ugotavljanje prisotnosti. Kdo je za? Kdo je proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je zaglasovalo 6 svetnic in svetnikov, 12 proti, tako da amandma ni bil sprejet. Prehajamo na amandma številka 28. Se nanaša na 100. člen. V prvem odstavku 100. člena se v tretji vrstici za besedo kulturnim bride beseda športnim. Gre za enote urejanja v Ivankovcih, Miklavžu, Podgorci, Veliki Nedelji, so območja stavnih zemljišč in tako naprej, našteto je vse, samo športnih ne, spada pa v to območje Velika Nedelja 2, kjer so športna, praktično 80% športne površine, ne? Zanimivo. Vse za druge kraje bi ravno tako našli. Ne vem, če je kateri pogledal karte, ne, ki smo jih sicer dobili v elektronski obliki, hvala Bogu. Ne. Če bi ta karte si pogledali, potem bi, sem prepričan, imeli drugi odnos, ampak to ni moj problem. Pa lepa, torej po zagotovili pripravljalca, to ne vpliva na pravno formalnost samega odločenja po odloki, tako da amandmaju nasprotujem. Prehajamo na... Obrazložitev glasu. Ne. Izvolite. To seveda ni res. Ker v tekstu piše, da se športna igrišča lahko v obstoječem stanju samo obnavljajo. Ali drugače povedano, to pomeni, da novega športnega objekta na tem moču ni možno zgraditi. Prehajamo na glasovanje. Prosim, če pripravite napravo za glasovanje. Ugotovimo prisotnost, prosim. Zaključujemo ugotavljanje prisotnosti. Glasujemo, kdo je za, kdo je proti, zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je zaglasovalo 6 svetnic in svetnikov, 14 proti, tako da amandma ni bil sprejet. Prehajamo na amandma številka 29. Se nanaša na 104. člen. V prvem odstavku se črtata besedi Cvetkovci in Osluševci. Podobno je kot prej, ne? Z amandmajem se ponavlja napačno naštevanje naselje, ki naj bi bila priključena na čistilno napravo v Mihovcih. Ne? To se točno, zdaj bom tu povedal, šlamparija, oproste, pripravljalcev, ki niso niti s lastnih dokumentov prešteli, da ste spremenili koncept leto nazaj o gradnji čistilnih naprav. Oproste, to je pa navadna šlamparija, pa je dokoli je zagrešil. Imate kakšno mnenje na to, ker jaz tega sicer ne vidim, te napake, ne?
104. člen, če lahko pomagam, prva alineja, alineja vrednosti območja, piše enoti urejanja in tak naprej, v enoti urejanja velika nedelja 700, poveča sedanja rastlinska naprava. Se lahko briše ta naselje Trgoviče in Oslušavce. Je napaka? Je napaka, ja. Dajem potem na glasovanje ta amandma, tako kot je bilo pojašnjeno, da je prišlo do napake vpisa. Prosim, če prijavite prisotnost. Zaključujemo ugotavljanje prisotnosti. Glasujemo, kdo je za, kdo je proti. Zaključujem glasovanje. 18 za, 1 proti, tako da je ta amandma popravek nekaj smisla redakcije sprejet. Prehajamo na amandma številka 30. Se nanaša na 129. člen. Na koncu prvega stavka 129. člena se črta pika in doda besedilo. Oziroma je bilo pred dnevom sprejetja tega odloka na moču izdano gradbeno dovoljenje. Za kaj gre? Prej je nekdo rekel od uvodničarov, je omenil številne OPPN-je. Meni je uspelo prešteti, da jih je predvidenih 30 OPPN-jev. Od teh 30 OPPN-jev se mislim, da 14 nanaša na stanovanjska območja od Ormoža, Velike Nedelje, Podgorec, vse naprej gor. Te OPPN-je bo nekdo mogel plačati. To je vse ok, bote rekli, so soglasodajalci. Vendar do izdelave OPPN-ja, ki grozi, da bo ga plačali ali občina ali zainteresirani, nišče od teh lastnikov a interesentov ne mogo graditi. Nišče. In ta amandma omogoča sam to, da bi lahko gradili tisti, ki imajo gradbena dovoljenja, pa še niso začeli graditi. Ker so tudi taki. Zdaj, jaz verjamem, da je postavil v pravilniku ali podzakonskem aktu nekdo neživljenjski kriterij. Ampak bom povedal, upam, da veliko nedeljo, ker druge manj poznam, da se ne bi kje zapletil. Nekod smo sprejeli davno, več kot 15 let nazaj, po takratni nomenklaturi za zidalce, za območje za gradom, Siget, kjer poznate, in domoče v Mijovci, to, kar vidite, ko se pelite skozi Mijo z Ormoža desno pod hribu. Nekdo je nekoč to črto. V Mijovci so ljudje začeli graditi in so uničili tisto krasno parcelo ali pa območje. Zdaj pa tisti, ki bi naprej gradili, ne bodo smeli graditi in bojo morali čakati na OPPN-jo. Za gradom, ne pod gradom, kot piše nekje, ne, ker je na isti višini Siget, kot je grad, bi pa se dalo nedotaknjeno, še je do zdaj bilo. Ampak, kot vem, imajo ljudje gradbena dovoljenja. Dovolili ste jim celo graditi, tam pa je erozija, dostopno cesto in kanalizacijo, ki je vse skup zdaj odneslo. Ne. Tudi tisti ne bodo gradili. In pošteno bi bilo ljudem povedati, ker se eni zavzemate, pravite, čakamo. Tudi ti čakaj. S tem bote omogočili gradno, s tem OPPN-jo, če bo zagledal luč sveta ali bo realiziran, tistim špekulantom, ki ste jim povezam dovolili, ne vsem, posege v kmetijsko območje. Tam, ki je pa predvideno bilo in še je vedno predvideno za stanovanjsko gradno in ne gre toliko za uničevanje kmetijskih zemljišč, bo pa nekaj let mir. Ker zračunajte si, koliko en OPPN stane, kako dolgo je treba pripravljati in kdaj bo to operativno sposobne te površine. Hvala. To je bistvo. Ljudje sploh za to ne vejo in nekateri bojo, milo rečeno, bo jih kap, ko bi to zvedeli. Hvala. Greše pa za nekaj. Ne? Ja. To je grobi poseg v vrednost premoženja. Lastniko te parcel. Ker se lahko zgodi, da takrat, ko OPP ne bo, nišče ne bo mogo več graditi.
Hvala lepa. Glede, ta izjava, ne, ki ste se tak mimo grede zmenili, ne vem, zneblje, ne vem, kdo je komu, kdaj, na kakšen način, katerim špekulantom dovolil graditi, drugim pa ne, ne. Zato nimate nobene dokaze. Zato se seveda samo, če dovolite, zato se tudi vidi, da vsi ti vaši predlogi niso dobro namerne, ampak grejo v te smeri, da povzročite težave, da se ta odlok ne bi mogel objaviti, da bodo vsi ti še naprej hodili, pritiskali, pa se jezili na občino, ne, ki da ne uredi in ne sprejme. Zdaj smo do tega prišli, da bomo lahko o tem glasovali. In še nekaj vam povem. Tisti, ki imajo gradbeno dovoljenje, ta občinski prostorski načrt ne razveljavlja nobenega gradbenega dovoljenja. Se pravi, če imajo izdano gradbeno dovoljenje, bodo lahko tudi po obstoječi prostorski plane gradile. To je tisti, ki bodo vložile za gradbeno dovoljenje, predno bo ta akt sprejet. Bodo ravno tako prejšnji, ker noben akt ne more delovati retrogradno. To vi seveda zelo dobro veste, kot poslanec večkratni, pa župan in tak naprej. Lahko še obrazložite glas, gospod Trofejnik, te pa bomo glasovali. Jaz sem proti tem amandmaju. Vrožiti glas vam povedal, ne. O špekulanti seveda niso vsi tisti, ki upravičeno so pričakovali, da se jim ugodi z širitvijo možnosti gradnje na kmetijski ali kaj drugi. Ne, rekli ste špekulantom, ki ste jim omogočili. Ja, pa vam povedal konkretno. Poglejte si dobro, svetnik, in vi. TR1, TR7 območje. Zadosti bo temelj začetku 2, pa še kako več. In poimenovanje na TR7 objekta, ne bom rekel kaj, veste, ko bote vedeli, kaj se tam, dobro veste, kaj se tam dogaja, dostoji zadi in da so soglasu dajalke celo bile na zabavah tam, ne občinske, ampak zlobljane. Dobro, gledajte, to ni več obrazložitev glasu, ne, to je zdaj neko širjenje ne, razprave, tako da. Zato bom seveda glasoval za ta amandma, enkrat pa še bom razlagal pri one. In ne, prosim vas, ne potikate to, kar vi delate, ne, da jaz zganjam galamo, jaz sem htel odgovorno ljudem pomagati to, kar bi mogel napraviti korekten akt tisti, ki so za to plačani. Ne. Hvala lepa. Prehajamo na glasovanje o še zadnjem 30. amandmaju. Povedal sem razloga, zaradi katerega ne podpiram. Prosim, če prijavite prisotnost. Zaključujemo ugotavljanje prisotnosti, glasujemo, kdo je za amandma številka 30, kdo je proti. Zaključujem glasovanje, 3 so glasovali za in 13 proti. S tem smo se prebili skozi te amandmaje, ker noben od amandmajev, razen 2 redakcijskih, ni bil sprejet. Prehajamo na glasovanje o naslednjem predlogu sklepa. Občinski svet Ormož sprejme predlog odloka o občinskem prostorskem načrtu občine Ormož. Dajem tak predlog na glasovanje, pa seveda, da ne bote rekli, da sem omejil, dajem možnost obrazložitve glasu, če to želi. Gospod Trofejnik, izvolite, če se prijavite, prosim. Prosim, če se prijavite. Izvolite, zdaj pa. Jaz bom glasoval proti iz naslednjih razlogov. Z tem prostorskim aktom občina dela tisto, kar je ugotovilo na žalost računsko sodišče, da nekontrolirano, neodgovorno uničuje kmetijska zemljišča. To, kar je povedala gospa Jana Kovač na tistim, odkrito je priznala, nestrokovni in neodgovorni pristop, ki ste ga vsi skup imeli, bi bilo dobro, da bi si zapisali nekam spomin. Ker sem prepričan, da boste hitro popravljali ta akt. Ne? In seveda, taka aroganca, da ni pripravljenosti za popravek zadev, ki ste jih poskušali, da so redakcijske, ne vem kaj, sploh ni res, vse to bo imelo globoko posledice in usodne posledice lahko. In takrat se pač vprašajte tisti, kar ste delali 5 let, da niste akta spravili skozi, ko se temu pravi v Ljubljani. S takim pristopom, kot je bilo povedano, da ste odstopili od strokovnega pristopa ali strokovnih kriterijev oblikovanja prostorskega akta, je danes postalo jasno, da ga seveda niste mogli pri najboljši volji spraviti v Ljubljani skozi. Ne?
ko to radi rečete in vedno iščete vzroke v Ljubljani, čeprav se strinjam, da je vsaki minister, ki je prišel zadnjih 8 let, si izmišljoval neki novi akt in neke nove predpise, vedno katera struja je prevladala. To je neodgovorno početje, ki bo imelo negativne posledice za življenje v občini, odgovarjali pa bote pač tisti, ki ste zadovoljni z kakršnikoli izdelkom in mislite važno, da je tisto moje šlo skozi. Ampak zavedajte se, ali pa tiste, za katere pač mislite, da je treba podpreti, da je šlo skozi na neodgovoren in nestrokoven način. Glasoval seveda bom zaradi tega proti, ker to ni pomoč ljudem, ampak nasprotno. Hvala lepa, obrazložitev glasu, Hebor Martin. Ja, hvala za besedo, jaz bom glasoval za, povedano je bilo, da je tekst usklajen. Dejstvo je, da ljudje čakajo, da bi radi gradili ta akt, ljudje čakajo, da bi radi legalizirali svoje objekte, skratka bi rekel razvoj, bi rekel gradnje, tako v zasebni kot v javni sferi oziroma podjetni sferi je ključen od tega akta. Bi rekel, kar se meni zdi zelo namerno, je to nastopaštvo, ki smo bili prej priča, jasno je bilo povedano, da če se karkoli sveda spremeni, ne, je potrebno novo usklajevanje. Vsi vemo, da je se 5 let zadeva usklajevala in bi rekel, jaz pa čutim, da so tema dva je bili oziroma viden, bi rekel, čisto škodoželjnost. Če je dejansko, kot nam je bilo povedano, vse usklajeno. Hvala. Hvala lepa, gledajte, ker v tej fazi ni več možno nobene replike, jaz predlagam, da samo obrazložite svoje glasovanje. Magister Štefančič, prosim. Ja, hvala. Jaz bom glasoval, seveda bom se vzdržal in to pa zaradi tega principa, ker seveda ne nasprotujem, da se ljudje uredijo svoje probleme, mislim pa, da bi to moglo biti bolj načrtno. In pa tudi mislim, da je mogli mi svetniki imeti več časa, da se bi s takimi stvarmi seznanili, s tako obsežno materijo in mislim, da se je zaslužila posebno predstavitev občinskim svetnikom. Plus tega pa je rekla gospa, da so pač te amandmaji 30, ki smo se danes tako krčevito okolih njih lovili, da ne spreminjajo same vsebine toliko in bi, če bi bili malo bolj pametni, je lahko sprejeli v enem paketu in ne bi se nič spremenilo. Zato bom seveda zdržal se glasovanje. Hvala. Hvala lepa. Gospod Antolič, Rado. Ja, hvala za besedo. Jaz pozdravljam ta odlok, ki ga imamo pred sabo, ker smo se marsikdo se trudil za njega, da je prišel danes sem. Dosti ljudi tu zatem stoji in čaka že leta za gradnjo in z kakšnimi kolimi večjimi popravki bi zopet na nek način dali na kocko toliko in toliko ljudi. In lahko samo to pozdravljam, po drugi strani pa mogoče bi pa vseeno predlagal, če je možno, ne, da bi občina, pa tudi take projektantske hiše, ko so, mogoče najela za svetovalca, gospoda Trofenika, ki vidim, da se res je strokovnjak za te stvari in se te stvari spozna, pa da ne bi teh stvari imeli na občinske sveti pa toliko časa porabili, pa bi res ga imeli pol mogoče pa 100%. Hvala. Hvala lepa tudi za to obrazložitev. Še gospod Papalič. Ja, hvala za besedo. Jaz bom odlok podprl. Pa bi rekel samo tak, vse kaj sem zdaj hodim okoli, ne, toliko ljudi, kot se je na nas obrnulo v zadnjih časih z vprašanjem, ali bo občinski prostorski načrt spet, kdaj bo, toliko ljudi rabi toti načrt, da je enostavno vse drugo, kak sprejetje danes bi bila katastrofa za celotno občino. Bi pa še nekaj dodal, strinjam pa se resno, da bomo hitro mogli ga spreminjati, ker se že v totih letih, ki se sprejema načrt v te proceduri, nabralo toliko stvari, da bi že bilo predlogov novih, ne tako, da bi že bilo mogoče smiselno razmišljati o spremembi. Nikako pa se ne strinjam, enostavno, pa moramo verjeti totim strokovnjakom. No, pa jaz ne vem, kdo ima toliko enega znanja, ker takšni zahtevni materiji, enostavno, če nemo strokovnjakom verjeli, ne vem, na osnovi časa bi se lahko odločili. Ne. Tako da, jaz ga z veseljem podpiram in mislim, da bodo toti ljudje, ki čakajo na to, pač zdaj imeli odprte roke za pridobivanje dokumentacije, pa pač tisto delo, ki so si ga zastavili.
Hvala. Še gospod Trstenjak. Ja, hvala lepa. Odlok bom seveda veseljem podprl, kajti ljudje nas so nas spraševali zdaj že dolgo leta, kaj je z odlokom, kaj je narobe, zakaj se njega ne sprejme. Konce koncev določeni ljudje so bili omejeni glede graditve in seveda drugega preprostega razloga nijamo, kako da to čim prej sprejmemo in da bodo šlo v nadaljno delo. Vse, hvala. Hvala lepa, gospa Pevec. Hvala za besedo. Jaz sem vesela, da je prišlo kljub temu, da smo pa slišali različne tudi obrazložitve, da do tega, da bomo danes potrdili ta odlok, kajti mnogo je res tistih, ki so morali na račun tega, da nismo imeli tega prostorskega načrta, je moralo spremeniti tudi svoje želje, tudi svoja bivališča, da so mnogi tudi odšli, ker niso mogli tukaj zgraditi, da je bilo se tudi težko v nekaterih okoljih sploh gibati, ker so te neprestano napadali, kaj čakate, kaj delate. Bolj kot pa vse to pa me skrbi to, te razne uredbe, ki smo jim priča v zadnjem času, kaj se bo to dogajalo z našim prostorom, kako se bo gradilo v našem okolju, kaj bo nastalo na tem področju, ali bo sploh kdo, ki se bo zanimal za našo krajino in kaj bomo pustili našim zanamcem. To pa me še mnogo bolj skrbi, kot pa vse ostalo in na vse zadnje več čas slišimo pripombe na račun kmetijskega zemljišča, prosta pot, ki se tu nakazuje gradnje na kmetijskem zemljišču, bo pa potem udarec vsemu tistemu, kar smo se na tem področju zauzemali. Hvala lepo, gospod Podvorilec. Ja, hvala za besedo. Jaz bom se pri glasovanju vzdržal. Res je, tudi na mene so se obračali ljudje, kdaj bomo sprejeli ta prostorski plan. Res je, da je bil v proceduri 5 let. Res je, da lahko krivce za tak dolgo, kaj to trebalo, iščemo na ministrstvih, pa tudi mislim, da tudi na občine bi se lahko našli včasih, je mogoče kera zadeva, ki v kakem predali čakala, ali pa smo preveč dopuščali, da so se spreminjali, tako že pred so tam kolegi rekli, zavračam pa vsa namigovanja v to smer, pa še enkrat povem, da tisti, ki so poslušali amandmaje na nobele, ni bil usmerjenih tisto, da bi nekomu nekaj prepričeval. Razumel sem tudi vas, da ste izrazili pač bojazen, da bi take sprejembe pripeljale k temu, da bi se moglo ponovno kaj delati. Zato pravim, zavračam vsa namigovanja to, kaj poskušajo nekateri kolegi, da bi z sprejetjem bilo katerega amandmaja danes, poleg tistih dveh, ogrozili ali konkretno komu onemogočili bilo kakšno gradnjo. Hvala. Hvala lepa. Še kdo obrazložitev glasu? Koliko ne, bom še jaz vzel. Teh 2 minute, čisto na kratko bom rekel, v ta dokument, ki ga imate danes pred sabo, je bilo vloženega ogromno dela. Tak delavcev na občinske uprave kot inštitucija oziroma ZU Murska Sobota, Zavod za urbanizem iz Murske Sobote. Ogromno denarja je to stalo. Mislim, da smo k samemu osnovne pogodbe zaradi dolžine priprave te dokumentacije podpisali 3 anekse, če se ne motim, ali pa vse 2. Cena se je v tem času povečala, sicer ste vi tu skozi proračune vsako leto dopolnjevali, v tem času so se menjavali zakone, uredbe. Veliko poti je bilo narediti v Ljubljano, celi dnevov je šlo za to, tako da jaz lahko pač z tega mesta samo rečem hvala lepa vsem občinskim uslužbencem. Prve vrsti je bil za to najbolj zadolžen gospod Boštjan Najžar. Mislim, da smo se na nek način vsi skupaj odahnili, ko smo sedaj tak daleč prišli, da bomo ta akt lahko soglasje ministrstva objavili in bo začel veljati. Vse pa seveda zavedam, da bi se dalo marsikaj mogoče še boljše rešiti, če bi tisti, ki ste pomeli zdaj danes, tu, ko več ni čas za to pripombe, če bi se takrat vključili, ko je bilo to možno. In ni res, gospod Štefančič, da ni bilo zadosti razprave. Razprave je bilo zadosti. Po vseh krajevnih skupnosti, na različni nivoji, od osnutka do predloga, pa tudi časa je zadosti minilo, da je
bilo možno tudi sovplivati na ta dokument. Tako da, moram samo s tem zaključim, za nobeno aroganco ni šlo gospod Rohenek, s tem, ko sem pač mogel reči, da vsem amandmajem nasprotujem, to ni aroganca, pač pa strah pred tem, da bi ne dobili soglasja in bi mogli ponovno katero od teh zadev usklajevati. Tega pa sem se dejansko bal in zaradi tega sem amandmajem na takšen način nasprotoval. Proceduralno, izvolite. Če gospod Sok ne bi zdaj si vzel besede, ki ni predvidena po poslovniku in mene začel imenovati, se jaz to ne bi oglašal. Ne? V celem. Vi, če imate meni kaj povedati, povedite v skladu s poslovnikom, kot je takrat. Ne izogibajte se, pa ne zavajate ljudi. No, če niste znali... Proceduralni predlog, dajte, to ni replika, ne? Proceduralni predlog je to, da spoštujete poslovnik in si najemljite besede, ko vam ne gre. Mi smo v fazi obrazložite glasu, ni dobene druge debate, kot obrazložite in glasovanje. Hvala lepo. Jaz mislim, da lahko v obrambo občinske uprave, kaj rečem, prehajamo na glasovanje o... Predlogo sklepa, ki je napisan na strani 42, občinski svet Ormož sprejme predlog odloka o občinskem prostorskem načrtu občino Ormož. Prosim, da prijavite prisotnost. Zaključujemo ugotavljanje prisotnosti. Glasujemo, kdo je za odlok. Je kdo proti? Zaključujem glasovanje. 17 za in nihče proti. Hvala lepa. Kljub. Jaz ugotavljam, da je rezultat 17 za in nihče proti in odrejam 15 minut odmora, ker smo se za odmor zaslužili. Dobro, spoštovani svetniki, svetnice, jaz predlagam, da nadaljujemo in sicer prehajamo na točko 4, To je predstavitev študije o izvedljivosti projekta pridelave in predelave sladkorne pese. Malo, če se lahko orientiramo pozornost. Med nami pozdravljam lepo predsednika Združenja pridelovalca sladkorne pese Slovenije, gospoda Miroslava Kosija. Vsi ga poznate. Potem tajnika istega združenja, magistra Vladimirja Hunjadija, člana nadzornega odbora, Slavka Trstenjaka in pa profesorja doktorja Črtomila Rozmana iz kmetijske fakultete v Mariboru. Jaz predlagam, da gremo na predstavitev študije. Predvidevam, da bo doktor Črtomil Rozman predstavil, tako da izvolite, tu imate možnost. Torej, zadeva ni čisto nova. Ne? V mediji smo že veliko lahko o tem prečitali, prebrali. Dogovor je bil, da bo ta študija predstavljena tudi na občinskem svetu in da bo ob tej prilike en izvod študije tudi predan občine za njene potrebe. Vi pa ste tudi v proračunu odločili, da bo občina Ormož nekaj del te študije sofinancirala. Tako da, prosim, lepo beseda vaša. Ja, hvala lepo za besedo, gospod župan, lepo zdrav tudi z moje strani. Torej, moje ime je Črtomir Rozman, prihajam z Fakultete za kmetijstvo in biosistemske vede in v sodelovanju z Združenjem pridelovalcev smo torej pripravili to relativno kompleksno študijo, ki bi vam jo zdaj v kratkem poskušal predstaviti oziroma v tej krajši obliki bi predstavil glavne ugotovitve študije. Se pravi, osnovni namen študije je bil seveda oceniti parametre oziroma pogoje, ki bi jih bilo potrebno doseči, da bi bila smiselna ponovna uvedba tako pridelave, kot tudi predelave sladkorne pese v sladkor v tovarni v Ormožu. In samo študija seveda zajema več poglavij, ki so na tem prvem slajdu tudi predstavljeno. Najprej smo se ukvarjali z trgom s sladkorjem v Evropi in kot tudi z implikacijami sprememb kmetijske politike.
Ocenili smo razpoložljive površine, ki so na razpolago za pridelavo sladkorne pese oziroma bi bile, kakšne so potrebne površine, glede na predvideno kapaciteto nove tovarne. Seveda, ocena ekonomske upravičenosti pridelave pese, ocenili smo potrebno mehanizacijo, stroške transporta, ta del je pač pomemben, predvsem se stališče potem delovanja tovarne. Sama tehnološka analiza predelave sladkorja v tovarni, ki seveda je osnova za finančno analizo investicije v tovarno in pa ocenili smo, kaj bi taka tovarna pomenila za nacionalno ekonomijo oziroma za to severovzhodno Slovenijo kot regijo. Se pravi, predvsem se stališča smo se tukaj koncentrirali na delovna mesta in nekatere druge efekte. Zdaj vemo, da svetovna proizvodnja sladkorja se sicer povečuje in sicer v zadnji 10 letki nekje za 17%. Kljub temu so za to proizvodnjo seveda značilna velika nihanja. Predvsem na to vpliva indijski proizvodnji cikel, v nekaterih letih pa tudi klimatske razmere, kar pač povzroča izpade nekaterih večjih pridelovalcev. Hkrati s tem pa se tudi svetovna poraba sladkorja povečuje. In če zdaj to primerjamo s prejšnjim sledom, potem vidimo, da je ta rast porabe višja, oziroma da raste z večjimi stopnjami kot pa rast proizvodnje. Vidimo, prej je bilo tam 17%, tukaj 23%. Na to seveda vpliva tako rast prebivalstva, delno tudi rast dohodka, ker pač sladkor spada hrano in povpraševanje po hrani je dohodkovno neelastično. Seveda pa vse skupaj vpliva tudi na cene sladkorja. Zdaj ta nihanja svetovne proizvodnje pač povzročajo presežke oziroma primankljaje v tržni bilanci. Ti primankljaje bi se naj izravnavali iz obstoječih zalog, to vedno ni možno in prihaja pač do situacij, ko imamo globalne bilančne primankljaje sladkorja, kar seveda potem pomeni pritisk na ceno, ki seveda raste. Zdaj, stališča projektiranja nove tovarne oziroma načrtovanja pridelave in predelave sladkorne pese, seveda je ključni parameter cena sladkorja. Tukaj smo prebrali kar nekaj teh študij in projekcij, ki se ukvarjajo, ampak praktično vse. Tukaj smo pač izbrali organizacijo OECD, sicer pravi, da bi naj cene bile nižje v primerjavi z doseženimi rekordnimi vrednostmi v zadnjih letih, ampak še vedno bi naj bile na precej višjem nivoju, kot so v preteklem desetletju. Zdaj seveda, če spremljate, kaj cena na borzah, potem vemo, da so cene precej visoke, še posebej to velja, boli našo živilsko predelovalno industrijo, ki pač mora sladkor kupovati po izredno visokih cenah. Ravno tako pa bo seveda cena nihala, kar bo tako rezultat intervencij se strani raznih držav, ki pač nastopajo na trgu sladkorja in pa tudi samega nihanja proizvodnje, predvsem glede na indijski proizvodni cikel. Zdaj vemo, da nas je pač v prejšnjem desetletju dosegla ta reforma trga s sladkorjem, ki jo sicer Evropska komisija ocenjuje za uspešno. Posledica, na kratko povedano, je bila ta, da se je pesa iz juga Evrope bolj ali manj preselila na sever Evrope, se pravi v tako imenovani pesni pas, se pravi severna Nemčija, Nizozemska, delno tudi Poljska, medtem ko so se količine pese zmanjšale v Italiji in Španiji, ponekod v nekaterih državah, kamor žal spada tudi Slovenija, pa se je proizvodnja pese popolnoma ukinila. Zdaj seveda, za vse, kar se bo dogajalo vnaprej, je ključno vprašanje, kaj se bo zgodilo s kvotami za sladkor. Seveda, najnovejše informacije so takšne, da bi naj se kvote podaljšale. Sicer so 3 predloge, ampak o tem bodo mogoče kolegi potem v razpravi kaj več povedali, ki imajo tudi najnovejše informacije. Ne? Zdaj je verjetno popolna ukinitev zelo vprašljiva, zelo fajn pa je pa bilo, če si Slovenija v tem pogledu pribori izjemo oziroma si pribori kvoto, ki jo je že imela nazaj.
Zdaj za samo PESO vemo, da je seveda njena vloga v Kolubarju izrazito pozitivna in multifunkcijska. Vemo, da za dober pridelek zahteva kvalitetno in dosledno agritehniko, to pomeni, dosledni moramo biti tako pri obdelavi tal in pa seveda tudi moramo imeti optimizirano gnojenje. PESA pusti eno kvalitetno zemljišče z dobrimi fizikalnimi lastnostmi, je pa tudi precej organskih ostankov, se pravi, to so odrezane glave in pa komplet listje, ker praktično nihče več ne prakticira, da bi to listje odpeljal z njive. Zdaj seveda ključno za novo tovarno so razpoložljive površine. Mi smo v preteklosti že pridelovali peso na 10.706 hektarjih, to je bilo leta 1999. Pri tej analizi površin smo pogledali dve podatkovne baze, eno je bila baza Kmetijsko-gozdarske zbornice, druga je bila baza statističnega urada. Po naši oceni je pač bila relevantnejša baza Kmetijsko-gozdarske zbornice, ker temelji na vloženih subvencijskih vlogah in kot taka bolj zajema ciljno skupino pridelovalcev. Sicer imamo v študiji narejeno tudi analizo po podatkih statističnega urada, ampak tam pridejo sicer nekoliko više cifre, ampak vse pravim, tam so tudi nekatere površine, ki dejansko so notri kot poljedelske, niso pa več v funkciji. Zato prihaja do te razlike in po naši oceni je pač baza Kmetijsko-gozdarske zbornice, odkar pač obstaja od let 2010 do 2012, je seveda ustreznejša za to analizo. No in ta vsota poljedelskih površin po tej bazi je bila osnova za našo oceno razpoložljivih površin. Še prej pa seveda treba vedeti, kakšne površine sploh potrebujemo pri planirani kapaciteti tovarne 100 tisoč ton sladkorja in če bi bila digestija PESE 16%, seveda okrog tega smo precej diskutirali, ker vemo, da je digestija kar problematičen parameter, ampak v zadnjih letih delovanja tovarne so se digestije dejansko bližale te povprečne 16%, pa tudi zadnji podatki iz Evrope kažejo, da je prišlo do dviga teh digestij, da dejansko so bliže 16% kot pa 15%. In zato smatramo, da je seveda imamo dovolj razlogov, da lahko računamo s 16%. No in če bi imeli različne hektarske pridelke, so tule pač na desni strani te tabele, ki jo vidite, so potrebne površine pri različnih povprečnih hektarskih pridelkih. Smatramo, da bi seveda morali ob neki ustrezni agrotehniki, ki jo naši kmetovalci že obvladajo, da 50 do 55 ton ne bi smel biti ne vem kakšen problem in da bi v tem primeru seveda potrebovali med 13 in 14 tisoč hektari površin. Zdaj seveda, če gremo na digestijo 15, potem so te površine više, ne? Tam so nekje pri tem pridelku 55 ton, so nekje 16 tisoč hektarov. Zdaj, kje te površine so? Ne? V sami študiji je sicer še več teh scenarijev, jaz sem tukaj pokazal dva. Zgore so območja posameznih kmetijsko-gozdarskih zavodov in njihove povprečne razpoložljive poljedelske površine. In potem smo modelirali dejansko procent pese od skupnih površin kot procent pese v kolobarju. In ko smo pač razporedili te procente po teh območjih, smo v bistvu lahko vidimo, kakšni bi morali ti procenti biti, da bi prišli do planiranih 13 tisoč hektarjev površin. Zdaj seveda, pri tem smo planirali zadeve tako, da smo više deleže v kolobarju planirali na območjih, ki so v bližini tovarne, se pravi kmetijskih zavodov Maribor, Murska Sobota in pa Ptuj. Nikjer pa ti procenti ne presegajo 20%, kar je nekje tista zgornja meja za procent pese v kolobarju, daje se stališča tehnologije in kolobar je še sprejemljivo. Zdaj seveda, spodaj je druga predpostavka, to je, da bi nekje 6 tisoč hektarjev pridobili pese iz sosednjih držav, se pravi Mađarske, Hrvaške in pa tudi Južne Avstrije.
v tem primeru pač rabimo teh slovenskih površin manj, ampak seveda želja je, da bi čim več te sladkorne pese pridelali na slovenskih površinah. Zdaj seveda to je relativno težka naloga spraviti skupaj teh 13.000 hektarjev, ampak menimo, da z ustreznimi aktivnostmi združenja, ki pač mora v sodelovanju s svetovalno službo, lokalnimi skupnostmi in seveda v okviru tega tudi predstaviti, kakšen bo sistem plačevanja pese glede na predviden način vstopa kmetovalcev v strukturo lastnikov tovarne. To mora biti čim bolj transparentno predstavljeno in na takšen način je potrebno pač to površino slovensko maksimirati. Zdaj, kaj so tu nevarnosti? Kot že rečeno, teh 13.000 hektarjev je cifra, ki je praktično nikoli ni v Sloveniji bilo, ampak se to velja tudi zato, ker je stara tovarna imela bistveno nižjo kapaciteto. Planirana ta nova je 7.500 ton, stara je bila 4.500 ton pese dnevno. In kot rečeno, tukaj bo potrebno vlagati precej napora, da bi pač spravili te površine in to peso skupaj. Ne? Pri tem je seveda treba ciljni skupini pridelovalcev čim bolj transparentno in jasno predstaviti predlagani sistem plačevanja pese, kot tudi način vstopa pridelovalcev v lastniško strukturo tovarne. Zdaj seveda, če si pogledamo samo tehniko pridelave in s tem v zvezi tudi samo kalkulacijo oziroma samo ekonomiko pridelave pese na podlagi tehnoloških izhodišč, ki pač zajemajo predviden pridelek 54 ton, na ta pridelek je potem izračunan gnojilni načrt, uporabljen je nek standardni škropilni program za povprečno leto, uporabljen je seznam strojnih operacij, uporabljen je pač seznam najetih strojnih storitev, kamor smo pač upoštevali predvsem setev in potem spravilo nekaj ročnega dela in pa tudi nekaj indirektnih stroškov. Zdaj, v sami študiji so tudi variante še z redčenjem pese, tam so nekoliko više lastne cene, ampak dejansko se nekje v sodobni pridelave to več ne uporablja, pesa se seje na končni sklop in dejansko edino ročno delo, ki še ostane, je kakšno korektivno čiščenje plevelov po leti. Rezultat te kalkulacije so seveda lastna cena, to so stroški na enoto pridelave, torej stroški, ki jih kmetovalec ima na tono pese, finančni rezultat in pa prag pokritja. To je pa seveda tisti pridelek, ki ga pri predvideni ceni mora kmetovalec doseči, da pokrije vse stroške. Tukaj nekaj rezultatov teh kalkulacij. Pri različnih teh gnojilnih načrtih, pri prvem smo upoštevali samo mineralna gnojila z apnenjem na 3 leta, pri drugem smo upoštevali kombinacijo s hlevskim gnojem in pri tretji z gnojevko. So to vse torej lastna cena giblje med 25 in 27 evri na tono. Odkupna cena pese je modelirana na 45 evrov na tono pri pridelku 54 ton na hektar. Pri tem bi torej dosegli, kot vidite na desni strani tabele, navedene finančne rezultate, to je pač z upoštevanim direktnim plačilom za poljščine. Upoštevali smo tudi seveda podrahljavanje njive vsaj enkrat na 3 leta. Se pravi, in tukaj v teh evrih, ki prihajajo v tej razliki evrov med 45 evri in med temi lastnimi cenami, je torej tudi rezerva za plačevanje anuitete za vstop pridelovalcev v lastniško strukturo tovarne. No, tukaj je potem še ena analiza občutljivosti, to je pač za varianto samo z mineralnimi gnojile. Finančni rezultati pri različnih cenah in pri različnih pridelkih. In vidimo, da je točka preloma nekje pri 35 evrih na tono in 40 tonah na hektar. Se pravi, tu je nekje prak pokritja. Zdaj seveda, če imamo namakanje, zgodba nekoliko drugačna, v študiji so tudi tiste variante zračunane, se pravi, koliko mora biti višji pridelek, če bi peso namakali. Kar se tiče mehanizacije, zdaj precej te mehanizacije je bilo odprodane, nekaj še je na dvoriščih, ampak mi smo pač tukaj uporabili en klasičen inženirski pristop, kjer smo izhajali iz kapacitete stroja,
dnevne kapacitete stroja, glede na hektaru, to smo potem nekoliko korigirali, glede premikov, glede zastojev, glede majhnosti naših parcel in pa upoštevali smo pri tem izračunu tudi število razpoložljivih dni, ki pa smo mu seveda še za vsako to območje, za vsako območje posameznega kmetijskega zavoda, če se spomnite tiste tabele, ki sem jo prej pokazal, smo torej odšteli tudi število deževnih dni, tako smo torej prišli na število strojev. Zdaj, vse pravim, tukaj smo bili nekoliko konzervativni in pride nekoliko več strojev, ampak vse pravim, pri vseh parametrih smo bili nekoliko previdni. Ne? No in za obe tisti varianti površin, ki sem jih pokazal, bi torej rabili 21,6 rednih kombajnov za celo državo, seveda, in pa približno 11 čistilno prekladalnih ramp. Seveda, za to drugo varianto, kjer bi samo 7000 hektarjev pese pridelali v Sloveniji, bi pa rabili ustrezno manjšo količino teh kombajnov in pa prekladalnih ramp. Vse pravim, v sami študiji je seveda še več teh scenarijev in tudi zelo natančno je izračunano število kombajnov za vsak scenarij pridelovanja pese. Ravno tako pa tudi same investicije so ocenjene v kombajn s stališča lastnika kombajna in koliko je mejna cena usluge. To so vse. Potem še dodatni izračuni, ki v študiji so. Kar se tiče same tovarne, je pač modelirano na 7500 ton na dan predelane pese pri digestiji 16. Predvidli smo, da je tovarna na isti lokaciji kot prejšnja in da se v celoti uporabi obstoječa infrastruktura. Zdaj seveda so tukaj določene omejitve. Vemo, da pač lastnik te lokacije obstaja in pač jo bo moral prodati oziroma jo bo treba od njega kupiti, če se bo hotela graditi nova tovarna. Potem bilo je predvideno, da se obstoječe lagune ne uporabljajo, pa seveda je tudi ena omejitev ta obstoječa pakirnica sladkorja, ki pa je lahko hkrati tudi seveda prednost. Sama ocena investicije za tovarno je ocenjena na 136 milijonov. Sama ocena investicije, ki iz tega izhaja, pač pri deležu kredita 25% in 75% zagotovljenega lastnega kapitala s strani investitorjev. To je pač ta izračun, ki ga tukaj kažem, v študiji jih je sicer še več. Pri 5% obrestni meri, če je zahtevani donos na lasten investicijski kapital, se pravi investitorji, ki bi pripeljali denar v sistem, da bi zahtevali donos na ta kapital 8%, bi potem bila izračunana diskontna stopnja 7,25%. Zakaj je to pomembno? To je pomembno s stališča diskontiranja denarnega toka tovarne. Se pravi, tukaj imamo potem osnovni parameter ocene investicije v tovarno pri različnih cenah, povprečnih cenah sladkorja seveda. Ne, pri 25% kreditiranju, to je dejansko ta delež, s katerim bi sami pridelovalci vstopili v lastniško strukturo, pri uporabljeni tej omenjeni diskontni stopnji, bi bila netosedanja vrednost tovarne, kot jo tukaj vidite v tej tabeli. Ta netosedanja vrednost je razlika med vsoto vseh diskontiranih denarnih tokov, to se pravi denarnih tokov tovarne, ki jih popravimo glede na stopnjo tega diskontiranja, se pravi, koliko je pač zadeva temeljina predpostavki, da recimo 1 milijon evrov danes je vreden več, kot bo 1 milijon evrov vreden jutri. In seveda je potrebno to potem pri to vrstnih investicijah, ki trajajo 20 in več let, seveda izračunati oziroma upoštevati to časovno vrednost denarja. In zdaj tukaj vidite te netosedanje vrednosti in pa interne stopnje donosa. Te interne stopnje donosa so pa dejansko tiste diskontne stopnje oziroma obrestne mere, ki jih investicija še prenese. Se pravi, pri teh diskontnih stopnjah bi bila razlika med višino investicije in denarnim, diskontiranim denarnim tokom tovarne po 20 letih popolnoma nič, se pravi, investicija poplačena. Zdaj seveda in vidimo, da pač pri 550 evrih na tono imamo pač negativno vrednost, ampak to ne pomeni, da tovarna posluje z izgubo. To pač pomeni, da po 20 letih
ko diskontiramo denarni tok in odštejemo višino investicije, je pač tista višina investicije višja od diskontiranega denarnega toka in pomeni, da je pač doba odplačevanja tovarne daljša od 20 let. To pomeni to. Ne pomeni pa to, da bi tovarna delovala z izgubo. Zdaj seveda pri višjih cenah sladkorja 620 in 650 spet moram tukaj poudariti, da smo bili konzervativni, nismo uporabili tistih cen sladkorja, ki trenutno na trgu so, ampak pač neko nižje povprečje teh zadnjih desetih let 620 in 650 evrov na tono pri tej analizi, medtem ko zadnja cena prejšnji teden sladkorja je bila 738 evrov na tono. Ne? In če damo tisto ceno notri v izračun, potem se tovarna dejansko povrne po sedmih letih. Ne? Ampak se pravim, da ne bi zavajali investitorjev in vseh ostalih kmetov, seveda je tukaj potrebno biti pač nekoliko konzervativen. Tukaj še analiza občutljivosti pri različnih cenah sladkorja in različnih diskontnih stopnjah, se pravi, kako se torej giblje ta neto sedanja vrednost po 20 letih pri različnih cenah. Vidimo, da seveda pri tej ceni 620 in 650 evrov je praktično pri vseh diskontnih stopnjah tovarna finančno oziroma investicija v tovarno po 20 letih finančno upravičena. Se pravim, če vzamemo seveda, da bi bilo to zahtevano odplačevanje daljše, potem so te številke po 25 letih bi bile tudi pri 550 evrih recimo pozitivne. Tukaj še imamo mejno ceno sladkorja, ki bi bilo potrebno doseči. Mejna cena, to je tista cena, pri kateri je neto sedanja vrednost po 20 letih enaka nič. To pomeni, da je tovarna z tega stališča dinamičnega ocenjevanja investicij poplačana. To pomeni, da pri teh diskontnih stopnjah bi torej moral sladkor biti povprečno prodan po 561 evri na tono, pri 5%, 6%, 570 in tako naprej. Ne? Zdaj seveda v sami študiji imamo mi tudi varianto tovarne, ki bi predelovala melaso v bioetanol, tam so te mejne cene nekoliko više, predvsem zato, ker je tudi investicija više za 30 milijonov. Zdaj seveda, kaj pomeni takšna tovarna za regijo, za nacionalno ekonomijo? Prva je sigurno pač redna preskrba s sladkorjem in dejstvo, da bi lahko slovenski predelovalni, živilsko predelovalni industriji ponudili sladkor po neki sprejemljivi ceni. Torej, taki ceni, ki bi še vedno prinašala tovarne neki profit in ki tudi ne bi bilo oderuška za njih, ker trenutno oni kupujejo ceno sladkor po ceni 1000 evrov in več. Se pravi, to bi bilo, in to je seveda velika stališče nacionalne ekonomije, je to seveda ena velika katastrofa trenutno. Potem veliki pomen imajo vsi stranski produkti. Tako melasa, pesni rezanci in pa tudi karbonatacijsko apno oziroma saturacijski mulj, kakorkoli to imenujemo. Zdaj seveda glavni pomen imajo tukaj delovna mesta. Delovna mesta, ki smo jih spet izračunali čist konzervativno z enim inženirskim pristopom, se pravi iz kapacitet strojev in vsega ostalega. Osnova za izračun je, da je eno polno vredna delovna moč 1800 ur na leto. Na kmetijah bi to prineslo po naši oceni, po kalkulaciji 230 delovnih mest. V sami tovarni smo predvidli 116 zaposlenih za samo spravilo 7 delovnih mest, se pravi, to je pač izračunano iz kapacitete stroja, delovnega časa, ki jo dobimo iz te kapacitete in vsega ostalega, in pa 31 za transport in prekladanje. Spet, to je po klasičnih teh inženirskih enačbah, se pravi, vemo, koliko pese je kje, vemo, kakšna je hitrost povprečna vožnje tovrnjaka, vemo, koliko tovrnjak v eni vožnji pelje, vemo, koliko kilometer stane, vemo, koliko časa se porabi za eno vožnjo, iz tega dobimo ure in iz tega potem dobimo delovna mesta. Zdaj, če še pogledamo, kaj so morebitne slabosti tega projekta. Prva je seveda nejasnost glede
trenutne lokacije. Kot rečeno, obstaja en lastnik, ki ima to lokacijo. Potem ne vemo, kaj se bo dejansko zgodilo s tem kvotnim sistemom še, ne, kar v velike meri zdaj trenutno otežuje vse aktivnosti. Mora biti na konkurenca energetskih rastlin s tem, da smo pač mnenja, da če bo imel nekdo na izbiru, da prideluje peso za 45 evrov na tono ali pa koruzo, silažno koruzo za bioplin za 800 evrov po hektarju, da tu ne bo kaj dosti dileme. Problem, ki ga si se lahko pojavi kadrovski, večina pač kadra je zdaj drugje, ne, se pravi, bo treba na novo usposobiti ljudi, ki bodo to relativno kompleksno tehnologijo proizvodnje sladkorja obvladali. Kaj so še nevarnosti, da bi pač začele padati cene sladkorja, kar sicer zaenkrat ni indikatorjev za to, ampak vemo, da je to bil eden pač od argumentov lastnika tudi takrat za samo prenehanje proizvodnje. Določene nevarnosti je seveda v teh površinah, da ne bi spravili skupaj dovolj površin, kar bo en od ključnih tudi teh parametrov, ko bo prihajalo do odločitve za investicijo. Potem lokacija, to smo že omenili, in pa mora biti na nesprejemljivost tovarne se strani okolja. Sicer menimo, da tukaj glede na jasno izračunane in empirično izmerjene pozitivne efekte, da do tega ne bi smelo priti, ampak veste, vedno se najde v Sloveniji kdo, ki bremza v breg. Mogoče bo koga motlo, ko bo prekladalna rampa peljala prek ležečega policaja, pa bo to zružilo. Isto tovornjake in pač v tem pogledu seveda je treba tudi na take stvari biti pripravljen. No in če zaključim, analiza površin je dokazala, da bi lahko z ustreznim pristopom dosegli dovolj površin za planirano kapaciteto tovarne, se pravi pri 55 tonah na hektar in 16% sladkorne stopnje. Preliminarni izračuni so pač pokazali, da se lastna cena pese, sladkorne pese giblje med 25 in 27 evri na tono, pač odvisno od uporabljene tehnike pridelave. Analiza praga pokritja in pa tudi izkušnje iz let, ko smo peso pridelovali, pa kažejo seveda, da lahko te predvidene pridelke dosežemo, da bi bila pridelava pesa seveda ekonomsko upravičena. Kar se tiče same tovarne, mejne cene sladkorja se torej gibljajo, da je tovarna finančno upravičena, po 20 letih se gibljajo med 561 in 600 evri na tonu, pač v odvisnosti od zahtevane te stopnje donosa na kapital, ki jo uporabimo, ali diskontne stopnje. Nekoliko više so pa te prelomne cene dosežene pri varianti investicije v tovarno s predelavo melase v bioetanol. No in če na koncu zaključim, videli smo, da pač kot rezultat reforme se je zgodilo to, da se je pesa preselila na sever Evrope v glavnem in da so, in če vemo, da je pač pesa, sladkorna pesa in tovarna sladkorja, da so privilegi bogatih narodov, se je pač zgodilo to, da so bogati postali še bogatejši, nam pa so dejansko, nam je bila v bistvu ta možnost na nek način odvzeta. Hvala lepa. Hvala lepa, doktor Rozmano, za to obširno pa izdatno predstavitev. Morda se v nekateri segmenti predstavitve zdi zadeva nekoliko komplicirano, cilj pa je seveda jasen in ker Evropska unija ni nekaj, kar bi bilo za vse večne čase enako. Zabetonirano je seveda povsem možno in pa verjetno, če bodo prizadevanja za dosti velika večji držav, da bi se pridelava pese tam, kjer je nekoč že bila tudi ponovno spostavila. Zdaj pisno sta se k tej razpravi prijavila gospod Mirko Novak in pa gospod Trofejnik, pa dam najprej besedo gospodu Novaku, če želite. Ta zadeva predstavi občinskemu svetu in tako tudi širši javnosti.
Menimo, da je začeta pot primerna od inicijative združenja do izdelave študije, ki je opredelila pogoje za ekonomsko upravičenost predelave sladkorne pese. Od tu do realizacije bo pa, kot je bilo rečeno, prav gotovo še dolga pot. Še veliko je vprašanj, ki so bila danes tudi izpostavljena, ki nam je danes nimamo odgovorov. Najprej kvote, pa omejitve do 18, 20 ali še dalje. In možnosti izjem. Po izjemah se tudi govori, vendar nič kaj konkretnega v tem trenutku še ne vemo. Potem pa površine. Ker sem najverjetne edini v tem občinskem svetu, ki je bil od začetka priprav pa same izgradnje in tudi nekaj letnega proizvajanja sladkorja, tovarni sladkorja, prisoten, se spomnim, kako je bilo s pridobivanjem površin. Ko smo hodili okrog po vaseh in prosili za are in hektarje, pa so bile velike težave. Edino enkrat, to je bilo v letu 1999, je pesa rasla na 10 tisoč 700 hektarjih. Pa moramo povedati, da je tudi takrat seveda narava bila kriva za to, ker v jesenskem delu jesen je bila podobna današnji pomladi letošnji, ni bilo možno zasejati toliko površin z pšenico. In se je potem s pomladi zasejalo toliko več površin sladkorno peso. Vsa ostala leta pa smo s težavo dosegali 7 ali pa nekaj več tisoč hektarov. Pridelovalci, čeprav se predvideva drugačen pristop, so seveda lahko tudi nepredvidljivi. Potem pa je cena pese po toni. Vi ste tu v študiji, čeprav mi nismo dobili celotne študije, ampak samo izvleček, predvideli, bi rekel, dokaj optimalne, tako donose, kot tudi digestijo. 45 ali 50 ton na hektar, pa 16 odstotno digestijo. Vemo, da v času delovanja tovarne sladkorja so ti rezultati bili bolj redki kot, bi rekel, vsakoletni in pravilo. Potem cena pese. Tudi ta je postavljena v tej študiji dokaj visoko. Vemo, da trenutno cena pese v Evropi je nekje 38 evrov po toni. Ja, na Nizozemskem je nekoliko višje, zato ker imajo zraven preračunane tudi dividende, ki jih ne izplačujejo posebej pridelovalcem pese. Se pravi, da so tu v študiji zajeti dokaj optimalni neki kazalci, ki seveda opravičujejo v tem trenutku pač pridelavo in izgradnjo. Še eno, vemo tudi, da nekje v Zahodni Evropi so pridelki po hektarju vsaj za 20 odstotkov višji, pa tudi digestija približno toliko višja, kot smo mi to dosegali tu v naši tovarni sladkorja. Vse to so seveda zadeve, ki je v tem trenutku treba povedati, predstaviti in ne nazadnje tudi seveda povedati vsem tistim, ki bodo peso pridelovali. Kaj bo ceno sladkorja v prihodnje, ne vemo. Pa še to je treba reči. Iz sladkorne pese se predela ali predela manjša količina sladkorja. Velika, večja količina sladkorja v svetu se predela iz sladkornega trsa. In še nekaj okrog lokacije. To je bilo rečeno. Lokacija je znana, lokacija je seveda takšna, kakšna je. Najverjetneje z ozirom na tudi neko oddaljenost površin, v tem trenutku je sicer prednost, ampak prav gotovo ni optimalna. In treba bo čim prej seveda stopiti tudi do lastnikov in se začeti z njimi pogovarjati o ceni, da bomo lahko potem vedeli, kje in kam tovarno umestiti.
Zdaj, da ne bi izvedal, jaz sem navedel nekaj, bi rekel, še tudi takih pomislekov, da se mi ne strinjamo s tem in da ne podpiramo prizadevanj, da se s proizvodno začne in da se tovarna postavi. Še enkrat pravim, že takrat je bila tovarna velika zadeva za našo občino. Kot se spomnimo, je v prvi fazi se zaposlilo 420 ljudi, potem pa še vsi ostali sezonci. Kasneje se je seveda z modernizacijo tovarne to nekoliko zmanjševalo, ampak kljub vsemu temu, tovarna, ko bo velika prednost za občino, glede zaposlitve, pa tudi velika prednost za kmetijstvo. Vse vidimo, da trenutno v strukturi kmetijskih pridelkov ali pa, bi rekel, tako površin, kot pa tudi rastlin, ki jih sejemo in sadimo, manjka ena zadeva, da bi polovar izboljšali in popestrili. Še enkrat pravim, mi pa se seveda strinjamo in če bo treba, bomo še pomagali, koliko bo v naši moči, da seveda pride do realizacije tovarni. Hvala lepa za to razmišljanje. Še katera svetniška skupina želi besedo? Prosim, gospod Podorelec. Jaz bi približno tam začel, kako je končil moj predhodnik, pa bom rekel, da je vsekakor ta študija nareta v pozitivno smer, zato ker je treba bazirati na rezultatih zadnjih 2-3 let, ki so bili v visokem tovarni. In apsolutno je bila napaka zapiranje tovarne, ker se je tovarno zaprlo takrat, ko je bila v najboljši kondiciji, ko je dosegala najboljše tehnološke parametre. To je ena pozitivna stvar. Druga, kaj jaz vidim. Moj predhodnik je rekel, da so tisti krat šli do kmetov in so prosili za are, dobesedno tako je bilo. Ne? Jaz vidim prednost tu, zato ker zdaj prihaja pobuda od tistih kmetov. In apsolutno mora to biti prednost, da bodo se oni angažirali in priskrbeli tiste možne hektare, kaj jih je možno v Sloveniji. Lahko povem, da če bo Hrvaška šla v Evropsko unijo, je enkratna priložnost. Tovarna je že pridobivala, dobivala sladkorno peso z Varaždinske in pa Čakovske regije in moja reči, da je to tistikrat bila ena boljših po kvaliteti pes in bo tudi v povprečju lažje doseči tiste cilje, ki ste si zastavili pri donosih in pa pri digestiji. Res je, kako vidimo nas, narava bije in je nepredvidljiva in je veliki krojač tem rezultatom, kaj ste si tam predvideli. Želel bi povedati tudi to, da se zdaj v zadnji dnevi ravno govori, da bi se naj ti datumi podaljšali za možnost pridobivanja kvot. Jaz apeliram na vse občinske svetnike, da pri svojih političnih strankah naredijo vse, kaj je njihovi moči, da se nam ne zgodi tisto leto zapiranja, ko so politične stranke dejansko se spogajale v škodo proizvodnje sladkorja. Na račun drugih, predvsem mleka, da se tam izpogajala boljša kvota. Tudi zdaj, če čitamo, da je pač nekdo to izjavil, to sem nekaj, mislim, kar sem štajerske tednike prečital in jaz sem to prečital, zaradi podaljšanja kvot za sladko do leta 2017, ne da bi države, ki so opustile pridelavo sladkorne pese, prejele kvote za ponovno proizvodnjo, je bila Slovenija primorana glasovati proti pogajalskemu mandatu sveta. Če je to tak, je to za moje pojme pozitivno.
za nadaljevanje pogajanj z Evropskim parlamentom. Slednje je sicer v drugih točkah ugoden za Slovenijo. To je, jaz spet, zakaj sem pred tisto povedal, spet vidim neko nevarnost, da bomo se sklicevali na Evropsko unijo, dejansko pa bomo doma v naši ljubi Sloveniji delali tako politiko, da bomo se škodovali pri tistih pogajanjih v Evropski uniji. Vemo, da se pred predčasnimi volitvami se je operiralo z možnostjo izgradne tovarne. Vemo, da je tudi en taki shod bil v Ormože, tista opcija, ki je to, bom rekel, ne obljubljala izgradnje, obljubljala podporo izgradnje tovarne, ima možnost to zdaj spet narediti in apeliram vas, postavite čim prej kontakte z njimi. Takrat je bilo rečeno, da se naj tu pripravi študije in tak dalje in to se vi naredite in da, če bo ta študija pozitivna v Sloveniji, da se bo pač naredilo, da bo država pomagala kot bo lahko. Jaz bom si privoščil en vulgarni izraz, da je po mojem tisti trotl, ker bi nas tu, če je možno, v današnjem čase tovarni v tem okolju, kak je že nekaj bilo. Iz več razlogov, a da se nam ponovno čisto kratko, relati bili so že prej v študiji povedali za gospod Novak, ki je povedal, prvo, kaj je, gre za kolobar, gre za preživetje toliko in toliko kmetov, toliko prevoznikov, toliko in toliko industrije pri repromaterialih in na koncu tudi zaposlitve v same tovarne. Zdaj, jaz nemam takšne bojazne, da ne bi bilo možno strokovnega kadra najeti vse za tisti začetek. Vsi skup se moramo obligati, da če je možno do realizacije tega pride in vkup stopiti, da se to naredilo. In še enkrat, naše svetniške klube podpiramo pri zadevanja in to bote tudi videli v nadaljevanje razprave, da smo tudi predlagali en amandma k sklepu za naše svetniškega sveta. Hvala. Hvala lepa. Še katera svetniška skupina? Vi si malo zapišite, bote potem na koncu na kratko odgovorili. Kolikor ne, želi kdo posamezno diskutirate, gospod Trofenik se je pisno prijavil. Hvala. Seveda se je postalo vprašanje, ali diskutirati ali ne diskutirati, ker v tej sobi se običajno zadeve napačno razumejo ali pa napačno tolmačijo. Ne? Jaz ne vem nič o digestiji, ne vem o podobnih površinah in so primerne, ali jih je možno in podobni zadevah stroke seveda si nem dovolil, da bi kaj diskutiral. Poslušam tako zmešanimi občutki, ker 6 let nazaj ni tako daleč, da bi človek zgubil spomin. Ne? In če sem prej ujel številko, ko ste razlagali o investicijski vrednosti projekta, dovoljte, jaz bom zaokrožil na povprečje 150 milijonov. Ne? In to primerjam, da je pred 6 leti bilo potrebno, da je bila pred 6 dilema. Pan 30 milijonov ali 25, ali bojo prodali za 32 ali bi dali za 25. Da je investitor tujec brez rizika domačih ali pa države Slovenije bil pripravljen, je imel Keša 17, da država ni htela pomagati z garancijo razlike od 17 in koliko je cena X, ki bi bila med 25 in 32 in tako naprej in tako naprej. Ne? In da so vsi mislili, da bojo živeli od odškodnin, od trgovskih centrov, bank in podobno. Trgovski centri so zgubi, banke so v franžah,
proizvodne pa ni, da o hrani ne govorim. Seveda, z finančnega vidika bo to v tej finančni situaciji veliki zalogaj. In ne zameriti, jaz podpiram prizadevanja, ne samo zato, ker imam rad sladko, čeprav grozi davek, no, sladko. Ampak šola je izredno draga. Za 10% investicijske vrednosti bi, če bi imeli takrat pameti, politične pameti zlasti. In jaz od tistega, da se je v Bruslu nekdo pokleknil po nepotrebnem, tisto vzamem za dejstvo in niti ne dramatiziram, ker kljub temu bilo možno rešiti. Ne? Igre so pa bile neodgovorne, neiskrene, da ne rečem še kaj več. Ne? In zdaj vem, da bom ponovno napačno razumljen. Ne? Jaz sprašujem, koliko je to iskreno danes. Ne s strani predlagatelja, daleč od tega. Mi smo se prej ukvarjali s prostorskim aktom, kjer smo posegli, ali večina je posegla nekritično v najboljše kmetijske površine, ki po mojem ne bodo 50 let zazirane. Sprejeli smo prostorski akt, kjer je nekdo, zgovarjajo se si na soglasodajalce, kar predpisal, da bo treba delati OPPN ali občinski podrobni prostorski načrt za področje tovarne sladkorja, ne glede kaj bo tam. Prez da bi se zavedali, kaj to časovno, organizacijsko in drugače pomeni. Ne? To je tudi treba vzeti v zakup, ne? Ker če se zgodi predpostavka, recimo, da je neverjetna v tem trenutku, da bi padla odločitev recimo do konca leta. Pozitivno. Jaz namerno špekuliram. Potem bo se postavila, če bo padla odločitev za, potem bo nekdo, ki ima denar in bo zadi in bo vedel, da se mu to splača, po domače povedano. Ne? Zo smeleja ne bo niče investiral, to vsi vemo te čase, pa država ne bo. Ne? Te bo pa se prišel v slovensko birokratsko kolesje, pa bo čakal na kaki OPPN leto pa dve, to pa noben investicijski taki projekt, pa še ga tako vrednotite, ne prenese. Ne? Ker če odločitev ni zdaj, ko so pripravljeni, potem investitori grejo ne? V cel. In seveda bi bilo pametno najti vmesno obliko, da bi nek začasni investitor odkupil premoženja, ali če rečem lokacijo in objekte, ki še so, ker ali bo tovarna sladkorja, ali bo nekaj drugo proizvodnega bo moglo biti in bi že davno lahko to likvidirali, seveda, če ne bi bilo nekih drugih špekulacij. Morate počasi zaključite. Ja, se vem, da je razprava bila ohraniti tovarna sladkorja 2006, vam šla na jeter, gospod Sok. Leto 2000 in danes vam zopet gre na jetra. Za 5 minut je gospod Rofenik. Ja. Ne, to hvala bi... lepa, bom ne. Ker še drugi čakajo, veto, s tem je problem. Gospod Pahovič je prijavljen naslednji, še dosti je prijavljen. Ja, hvala za besedo, jaz bom čisto na kratko. Z vsem spoštovanjem vse vsi mislimo dolgo, pa jaz mislim, da tu ni nobenega, ki bi nasprotoval temu, ne, ampak mislim, da debata enostavno gre po moje malo v napačno smer. Jaz bi povedal v dveh stavkih, kaj jaz mislim. Tovarna sladkorja oživite, predelave sladkorja mora biti slovenski projekt, ne projekt vas posameznikov pa, ne. Ker od tega je odvisno, če se bomo izborili za kvote, odvisno od politične volje, od politične angažiranosti vseh. Tisti, ki se bojo za to lahko izpogali. Ker po moje to prvi in osnovni problem je problem kvot. Če jih ne bo, vse nadaljno pada v vodo, ne? Koliko jaz razumem zadevo. Ne? Tak da, meni se zdi, da bi morala danes biti debata enostavno neka dobra namera, koliko pač lahko ta občinski svet pozitivno da signal, da smo za to, da podpiramo vaše prizadevanja, pa da se vsaki pač po svojem očeh potrudi, če lahko tukaj pomaga. Drugo,
Drugo, vsi problemi pa težave, ki so, vi vete, kjere so. Pa mi vemo, ampak na njih, v nadaljnih procedurah bo prišli na planu, ampak za začetek pa mislim, da je glavni problem kvota. In če mi se ne bomo v Bruslju spogajali za kvoto, so enostavno vsa prizadevanja na mrtvi točki. Mi se enostavno z tega pol ne moremo premakniti. Ne? Zato se mi zdi, da bi enostavno tu morali angažirati več akterov. Ne? Se pravi vlado in vse, kaj je z vlado Republiko Slovenije povezano. Ne? In tu bi se kar strinjal s predhodniki, da je bi nas več, če lahko pač kdo po svojih močeh pomaga, pa nekak lobira ali pa prosi za pomoč. Ne. Tako da ostale vse debate z vsem spoštovanjem mislim, da enostavno zdaj tu ne predstavljajo neke rešitve. Ne. Hvala lepa, magister Štefančič. Hvala lepa. Seveda, naša svetniška skupina podpira, kot sam tudi osebno podpiram svet ponovni zagon proizvodne sladkorja oziroma proizvodne sladkorne pese. Vemo, da nas bo leta 2050 nekje 9 milijard, tako da se bi menili o tem, da sladkor ne bo surovina, ki bomo jo rabili. Lahko si predstavljam, kaj se bo zgodilo, ko bo Kitajska, ko bo se Kitajci začeli malo dvigovati standard in slučajno začeli uporabljati sladkor bolj v svoji prehrani, kar mogoče spet ne bo zdravo. Tako da mislim, da je to zelo vredo. Ormožani smo tipično, bi rekel, zelo nazadnjaški vedno in vedno na vsake spremembe gledamo zelo skeptično, ampak vsaka pot se začne z prvim korakom in mislim, da so da je Združenje za ponovno predavo sladkorne pese naredilo kar že nekaj dobrih korakov. Sem pa tudi zato, da se pač Slovenci enkrat malo zamislimo na tem, kaj smo počeli zadnjih 20 let oziroma svoje od 91. osamosvojitve naprej, kakšen gospodar smo bili, tudi v gospodarstvu, predelovalni industriji, tudi v kmetijstvu, od tega, da je zadružni sistem, ki je dobil za denacionalizacijo 45% predelovalne industrije, že kar lepi kos te predelovalne industrije zapravo. In res mislim, da je zadnji čas, da se kmetje bolj začnejo povezovati med sabo, manj se s politiko ukvarjati, ki je v bistvu povzročila vse te neumne odločitve, med katerimi je tudi zaprtje tovarne sladkorja. Uspešno smo si uničili uspešno pridelavo hmelja, tudi mlekarske zadeve niso najlepše in mislim, da res to, da se te zadeve začnejo postavljati na neko racionalno raven, brez nekih političnih in nekih govoren, ampak je treba začeti enostavno samo delati, ker vemo, da od leta 91 Slovenije nismo niti enega novega delovnega mesta ustvarili, samo smo izgubljali. In kdo misli, da bomo lahko tako živeli, da bomo samo, ali pa da bomo živeli od sociale in podpor, samote. In taka tovarna je sigurno v Sloveniji potrebna, pa če bomo magari vozili iz Hrvaške ali kjerkoli bomo dobili sladkorno peso, to je v bistvu industrija, ki se šteje podobno kot nafta, kot energija. In Tuben pa danes ni tu povedal to, kaj Slovenija zaradi te neumne sladkorne politike evropske plačuje sama danes, plačuje predelovalna industrija 20% dražji sladkor. Torej, v štartu smo mi nekonkurenčni. V trgovini kupujemo dražji sladkor, kot kupuje Nemci. Kaka je to skupna sladkorna politika in kje so tu kakšne racionale, ker tisti, ki so ukinili, zaprli svoje sladkorne tovarne, dražje kupuje sladkor. Kdo je tu? In to je res se vprašati, kaj je ta sladkorna reforma prinesla. Ne? In seveda, kmetijska politika. Jaz upam, da bo v Sloveniji dobila rep in glavo. Nažalost, je nikoli ni imela, čeprav mogoče kratek čas, čeprav so se verjetno, se ve, kjere stranke so se glavnem oblačile in pa oblačile, vedrile v kmetijstvo. Tako jaz ne bom dalj čas razprava, spravim določen razmislek za nazaj, mogoče kaka slaba vest, mogoče še bo kaj več,
za to, kaj se je naredilo, ampak jaz pravim, treba iti naprej. Šola nas je zelo drago stala, ne samo v sladkorni industriji, še druge. In jaz samo pozdravljam take napore in pa seveda ljudi, ki so se to spustili in seveda res pa je, da kaj pravijo kolege, da seveda bo to slovenski projekt, ampak mislim, da je ta naša ljuba Slovenija preveč vzela severovzhodnemu delu Slovenije, kmetijstvo in da bo in v končni fazi, kaj jaz vedno pravim, a bomo mi za njega poceni delali, da bomo drago hrano kupovali in mislim, da najhitrejše rastoče število delovnih mest lahko ravno ustvarjamo v kmetijstvo in pa seveda v zelenih delih, ki se vežejo tudi na okolje in tovarna sladkorja je sigurno taki projekt, ki bo ga morala Slovenija, če bo hotla karkoli pokazati, da dela v tej smeri, da bomo imeli delo, da bomo lahko živeli. In jaz seveda to pozdravljam. Hvala lepa. Hvala lepa, ja, tudi za to razširjeno razpravo. Gospod Pevec. Hvala za besedo. Čeprav je naš predstavnik naše svetniške skupine že govoril, jaz se v svojem kratkem izvajanju pač oslonila z ozirom na to, da sem predsednica odbora za kmetijsko dejavnost pri občini Ormož, bi lahko rekla, da podpiram vsa ta prizadevanja in res čestitam Združenju pridelovalcev, da so morda iz tistega začetnega skeptičnega koraka naredili res en ogromni korak in bi se ne bi zdaj razpravljala o vseh teh ozadjih, kako, zakaj smo zgubili tovarno, rekla dve stvari. Prvič, da ne bi mogla pristati na to, da bi se naj politika vključevala v to, ker če se bo politika, mi vemo, kaj politika v Sloveniji naredi, potem mi tovarne nikoli ne bomo imeli. Čim dalje stran od politike, ampak naj bodo tudi tisti, ki so dober začetek postavili in oni najprej vabijo gospodarske subjekte v naši državi in tudi širše. Če bo pa šla politika zraven, iz tega ne vidim potem nobenega kruha. Drugo bi se pa še malo nekaj rekla o sami tej študiji. Res sem jo dobro prebrala in sem tukaj iskala dve stvari. V uvodu je bila postavljena teza, da študija določa scenarije in pogoje, po katerih bi bila morebitna pridelava pese ekonomsko upravičena. To je v uvodu zapisano. Isti stavek je zapisan tudi v zaključkih. Z enim slavistično rečenim priredjem v začetku, študija ne daje kategoričnega odgovora da ali ne. Pa sprašujem tiste, nisem strokovnjak za takšne študije, ali je bilo potrebno ta stavek zapisati, ali se ne bo kdo, kdaj more biti na ravno ta stavek obesil in nam bo lahko več škodil kot koristil. Jaz osebno kot laik nesrkonjak tega v takšno študijo, če mi izredno ne bi kdo naročil, ne bi nikoli zapisala. Ker daje dvom v upravičenost in mi vemo, kako strašno težka bo tu borba in se bo nekdo lahko tudi na tak stavek obesil. Toliko. Hvala lepa, še doktor Polmanič, potem pa nima več prijavljenja. Hvala za besedo. Lepo zdrav vsem skupaj. Torej, moram se strinjati z vsem, kar je bilo povedanega od mojih predhodnikov. Gre za projekt, ki je za naše kraje izjemno pomemben. Pri tem pa moramo vedeti nekaj. Ko govorimo o sladkorni tovarni, ko govorimo o naši prehrambeni industriji, se moramo zavedati, da je Slovenija nekoč vse to že imela in da je vse to zapravila. In da tega ne bi mogla zapraviti, če večina ljudi, ki so bili vpleteni takrat v te procese, ne bi bila zadovoljna s stanjem, ki je takrat nastalo na podlagi tega. Mislim, da je prizadevanje Združenja pridelovalcev sladkorne pese pravi korak. Naslednji korak bi pa verjetno moral biti zagotavljanje kmetijskih površin.
kajti brez zagotovila, da bodo kmetje pridelovali na zadostnih površinah sladkorno peso, verjetno investitorja ne bomo dobili ali pa zelo težko, pri tem je seveda treba upoštevati izkušnje, ki jih je z nami delil kolega Novak, ki so seveda za premisliti, kajti če takrat nismo mogli zagotoviti 7000 hektarjev, potem bomo jih verjetno tudi danes težko. Je pa res, da so se razmere spremenile. Bi pa vseeno vprašal nekaj, ker dejansko je tako, da če bomo preveč optimistični v svojih napovedih, lahko dejansko s tem, koga potem tudi prestrašimo, bi me zanimalo nekaj. Dejansko dvig cene sladkorja je dejansko bil posledica kmetijske reforme na tem področju na ravni Evropske unije in zaradi tega, ker se je ponudba zmanjšala, povpraševanje se je povečevalo, so rasle tudi cene. In v bistvu verjetno ne bo Slovenija edina, ki bo uspelo pridobiti kvote, če nam bo to uspelo. Se pravi, ali je bilo pri študiji potem upoštevano tudi to, da se bo ponudba zaradi drugih držav, ki bodo prav tako pridobile kvote nazaj, povečala. Se pravi, ali bo potem povpraševanje, se pravi dvig povpraševanja v bistvu zadosti velik, da bo zadeva še vedno rentabilna. Zelo razveseljivo je, da tudi pri zelo visokih donosih na vloženi kapital dejansko zadeva še zmeraj se izide. Čeprav pri tistih maksimalnih cenah in ravno tu je potem lahko težava, če se te cene zaradi povečanja ponudbe znižajo, tako kot se že in seveda naši, se pravi, naše gospodarstvo panično odreagira, kmetje ne zasejejo dovolj. V bistvu, kaj se zgodi, če se to recimo ponovi v menih dveh, treh letih, lahko potem takšna tovarna preživi ta šok, oziroma v bistvu ali je bilo mogoče to na nek način upoštevano, drugače pa, kot rečeno, to je dober začetek, čestitke vsem, ki v bistvu na tem vztrajate. Jaz želim in upam, da boste pri tem uspešni, ker to ne bo samo zelo velik napredek za Ormož kot takšen, ampak dejansko za celotno Slovenijo, ki jo rabimo. Se pravi, tu ne gre samo za projekt, v bistvu ozko vezan na našo področje, ampak dejansko glede na študijo, ki je bila prikazana, gre za celoten slovenski projekt in jaz upam, da vam bo uspelo tudi ostale prepričati v sodelovanje in seveda vam želim pri tem veliko uspeha. Hvala lepa. Hvala lepa, gledajte, dragi kolegi, mi smo pri četrti točki, ura pa je pol devete. Potem pa zahtevate od mene, da naj seja traja samo 4 ure. Samo ena točka. Prosim, gospod Cvetko Dušan. Samo ena točka, pa lahko imamo vsaki dan 23 dni sejo, ne? Izvolite. Hvala za besedo, gospod Čupan. Lepo zdrav vsem. Jaz pa mislim, da v takih točkah, ki se gre za gospodarstvo, za delo, nam nekaj treba razpravljati. Vse je vredo, samo pomembno povete, ne potisno vse, kar vrata. Jaz bi želel par stavki samo pokomentirati študijo, pa postaviti eno vprašanje naročnikom oziroma pripravljalcem te študije. Ne? Po mojem mnenju so večji problem, kot postaviti novo tovarno in izpostaviti prilagodbo PSE kvote. To so že predvodniki opozarjali. Ker vemo, da pravila prostega trga na področju tega tržnega reda se predstavlja z leta v leto, z 2013 na 15, sedaj se govori celo 2017 ali pa celo 2020. Vemo, da to podpirajo največje države proizvajalke sladkorja, kot so kakšna Nizozemska, Anglija, Francija, Nemčija, Avstrija in pa zanimivo, tudi ta ukrep podpira sosednja Hrvaška, ki zdaj prihaja v EU. Zakaj? Ker do tam prihaja družba, ki obvladuje tovarno na Hrvaškem in je nedavno pred dnevi, sem slišal na radijskih poročilih, razširila skladiščne prostore,
tudi na področju bivše tovarne sladkorja Ormož. Normalno, da se vsi ti bojijo konkurence, istočasno pa lahko konkurirajo na evropskem trgu sladkorjem, predvsem iz Hrvaške in Italije, ki proizvajajo tržne viške. In zato pričakujem od tega združenja malo več agresivnosti, ni to kritika, brez agresivnosti danes ne gre. Vprašanje pa imam na naslednjo temo. Glejte, v študiji sem prebral, da se predvideva rentabilnost proizvodnje pri predelavi pese na 11 do 15 tisoč hektarjev. Pa me zanima, zakaj študija ne zajema osnovnega problema, s katerim so se soočali v zgodovini predelave pese. Pridelava tehnološkega sladkorja v Sloveniji oziroma v Ormožu je bila med 6 in 7 tonami na hektar, če imam prave podatke, to so mi dali ljudje, ki se na to spoznali te podatke. Poprečje v EU je bilo in še danes zaradi klime, ta srednja Evropa, ima tam 10 do 12 ton na hektar. Če bi mi zdaj z nekimi ukrepi lahko povečali pridelavo tega tehnološkega sladkorja na 9 ton, na primer, bi že za pridelavo 80 tisoč ton zadostovalo recimo 9 tisoč hektarov površin, kar je že bolj realno. Na to o tem malo vodite računa, ker po mojem na površine v Avstriji ne moremo resno računati. To bom prosil kratki odgovor. Problem se bo pojavil tudi pri financiranju, vemo v kakšnem krču je naš bančni sistem, v tujini pa kapital pričakuje še više donosnosti, kot se tu predvidevajo. Napori združenja so na dobri poti, za nas proti od spoštovane gospe Pevec pa jaz mislim, da ne bo šlo brez politike, pa ne tu naše občinske, brez na državni ravni, toliko hvala lepo. Hvala, še želi kdo razpravljate? Koliko ne vas prosim, če ste se zabeležili, da na kratko odgovorite na nekatere postavljene dileme.